Lepa pokrajina ob obali Indijskega oceana človeka prevzame. Ljudje se preživljajo z ribolovom. Uporabljajo čisto preproste čovne. Ko opazuješ te majhne čovne, ki se spopadajo z valovi Indijskega oceana, te ljudi še bolj spoštuješ, ko vidiš njihov pogum in spopadanje z naravo. Ob opazovanju lepega se lahko hitro zgodi, da spregledamo njihov boj za preživetje. Velikokrat mi prihajajo na misel neskončna sestankovanja raznih organizacij, ki ob lepih povedanih besedah ne vidijo človeka, ki je odrinjen na obrobje. Pravzaprav je odrinjen na rob dogajanja. Ljudje se morajo boriti za svoje preživetje. In kadar se jim zgodi kakšna naravna katastrofa, si ne morejo pomagati z lepimi besedami, izrečenimi na lepo pripravljenih srečanjih. Misionarji so tisti, ki živijo z ljudmi in lahko takoj priskočijo na pomoč, ko je to potrebno. Eden takšnih misionarjev je tudi lazarist Jože Adamič, ki deluje na misijonu Marofari. Misijon leži ob Indijskem oceanu blizu mesta Manakara. Že 20 let se kot misionar trudi, da bi s svojim delom pomagal ljudem, ki se vsak dan spopadajo z revščino. Velikokrat tudi z lakoto. Zgodi se, da sami sebi delajo škodo, ko požigajo nasade dreves in s tem uničujejo naravno ravnovesje. Pojavljajo se suše ali pa poplave. V letu 2015 je bilo na področju misijona zaradi ciklonov ogromno vode, ki je zalila riževa polja. Ljudje so bili ob ves pridelek. V letu 2017 pa se na istem področju soočajo s sušo. Do nas so prišla sporočila o suši, ki se pojavljajo na področju misijona Marofari. Sami morajo spoznati, kaj naj storijo, da ne bo še večjih katastrof. 20 let misionar, lazarist Jože Adamič zbira ljudi v kraju Marofari. Zanje je poskrbel tisto najosnovnejše. Poleg rednega dela na misijonu, dela z otroki in starejšimi, je postavil tudi dispanzer. Še danes tja prihajajo ljudje, ko potrebujejo zdravstveno pomoč. Tam misionar srečuje bolnike, ki so dejansko največji reveži. Ne gre samo za materialno pomoč, ampak vsak človek ob bolniku tudi sam duhovno zori. Pri bolniku človek marsikaj spozna, tudi glede svojega lastnega življenja, tako pravi misionar Jože Adamič, glede svoje šibkosti, glede veličine življenja in konec koncev glede svojega niča. Spoznava svojo veličino in svoj propad. Vedno močnejša pa je bila želja, da bi v kraju Marofari dobili tudi šolo. To čutenje do ljudi, odrinjenih na rob, je prinesel s seboj iz Argentine, kjer se je rodil slovenskim staršem. Že kot mladenič v Argentini je šel delat kot prostovoljec med revne na sever Argentine. In kot vedno misionarji poudarjajo, izobrazba je možnost za lepšo prihodnost dežele, kjer je velika revščina. Vsa mednarodna pomoč ne more spremeniti načina mišljenja. In če hočemo, da se kaj spremeni, morajo ljudje na Madagaskarju sami najti pot. Vedno pa je treba biti spoštljiv do kulture in navad ljudi. Pustimo dostojanstvo vsakemu narodu. Ne prisilimo ne iz vero, ne iz kulturo od drugih. Naj se vsak razvija po svoje. In vsak bo dal en delež v tem malem svetu, v katerem živimo. Na področju, kjer deluje misionar Jože Adamič, živi pleme Antimuru.
Pri tem plemenu so še vedno vidni vplivi islama in arabske kulture. Misionar nam o plemenu pove. Temurci so zelo boječi. Rečejo malemi, ci, mi fulap. To pomeni, da je zelo mehak, ampak zlomi se pa ne. In Temurc se ne bo nikoli zlomil, ne? Ampak je mehak. Mehak po srcu, mehak po telesu, mehak po vsem, ampak zlomil se pa ne bo. Od Malgašev se lahko tudi marsikaj naučimo. Zelo so povezani s predniki. Za nas je to morda malo čudno, pa vendar se lahko tudi v Evropi kaj naučimo. Recimo tisto, kar smo mogoče v Sloveniji ali pa v Evropi izgubili, tiste tradicije, ki so bile temeljne za en narod, ne? Tisto mislim, da smo zapravili. To imajo oni. Vsekakor je prav, da nekaj naredimo za prihodnost ljudi na področju misijona Marofari. Za otroke gre, za mlade in njihovo lepšo prihodnost. Ne gre za spreminjanje kulture in navad, gre za obogatitev tradicije in kulture, ki si jo tudi oni želijo. Vsaj 60% prebivalstva je zelo mladih, veliko je otrok in mladih. Osnovno šolo si želijo že 10 let. Vaška skupnost je že takrat darovala potrebno zemljišče za šolo. In želja po šoli se je počasi začela uresničevati. Predstavniki vasi so osebno izročili prošnjo za pomoč pri gradnji šole. Leta 2016 so končali z gradnjo šole. Sedaj so vpisani že prvi otroci. Vesel je, da so pri gradnji preko 3 kraljevske akcije pomagali otroci. Tako se med seboj povezujejo otroci iz Slovenije in otroci, ki živijo na obalah Indijskega oceana. Zelo je pohvalil odprtost otrok in široko srce, ki ga imajo. Pogovor je rekel. Ja, najprej bi rekel vsem otrokom, se lepo vam iz srca zahvalim. Vi ste kot otroci začeli iskati darove pri ljudeh in ste nabrali ta denar za druge otroke. Najlepša vam hvala, vi ste otroci slovenski, ki ste darovali tudi malgaškim otrokom tisto, kar ste od drugih dobili. Vi ste dali roko malgaškemu otroku in zaradi tega se hočem lepo zahvaliti v imenu malgaških otrok tudi. Danes je že v tej šoli že 62 učencev. Za zbranimi darovi, ki so jih otroci zbirali od hiše do hiše, so otroci podali roko otrokom na Indijskem oceanu. Misionar je hvaležen za to pomoč. Ja, najlepša vam hvala. Zraven dodaja spodbudo. Neč razočaran, nekaj dobrega ste naredili za druge. In to naj ostane še med vami. V vaših srcih naredite še kaj dobrega za druge ljudi. Naredite še kaj dobrega za druge ljudi. Naredimo še kaj dobrega za ljudi na Madagaskarju. Spodbuda, ki ji velja prisluhniti.